Moje ime je Maja Zalokar, prihajam iz podjetja B&B. Smo izobraževalna organizacija in sicer že 30 let na tem trgu. Zdaj, naša vizija je vsekakor izobraževati odlične programe in na tej poti nam sigurno pomaga samo evalvacija. Zdaj, samo evalvacija nas spremlja na področju izobraževanja vsakodnevno. Na tem dogodku oziroma na tem izobraževanju, ki ga je pripravil NEC, pa pomeni, da smo se naučili pogledati organizacijo globalno. Se pravi, celotno organizacijo smo lahko pregledali, samo ocenili in jaz mislim, da je to edina pot k odličnosti. Da se najprej oceniš, potem pa v bistvu začneš s izboljšavami.